Organizacijo je tudi letos prevzelo Društvo invalidov Slovenj Gradec, kar po izkušnjah dolgih let zagotavlja, da bo vse potekalo tako, kot mora biti. Po pripravljenem programu in maši ter športnih aktivnosti bodo za zabavo s plesom poskrbeli še domači fantje, ansambl Kaval. Zato hvala fantom, da so tukaj. Hvala tudi predsednici Stanislavi Tamše, ki seveda pri tem nosi odgovorno in zahtevno nalogo, ter celotnemu organizacijskemu odboru Društva invalidov Slovenj Gradec. Posebno dobrodošlico pa namenjam tudi povabljenim gostom, ki nas bodo v nadaljevanju pozdravili in nagovorili. Podpredsedniku Zveze delovnih invalidov Slovenije Ivanu Kostrevcu, poslancu v Državnem zboru Republike Slovenije Dušanu Stojanoviću, županu mestne občine Slovenj Gradec, gospodu Klimnu Kruglerju, županu občine Mislinja Bojanu Borovniku, podžupanja mestne občine Slovenj Gradec, gospa Martina Šišternik je tudi z nami, pozdravljena. In pa seveda pozdrav izvršnemu direktorju Družb Babo in Robeta, Primožu Kotniku. Danes je tako tukaj tudi ena izmed priložnosti, da vas, spoštovani invalidi, slišimo in poslušamo tudi tisti, ki se nas na srečo invalidnost ni ali še ni dotaknila. Ostanimo enakopravni in enakovredni člani družbe, ki lahko le skupnimi močmi sooblikujejo napredno, strpno in vključujočo družbo. Naj prevlada načelo, nič o invalidih brez invalidov. Dodajam tudi kratek pozdrav v slovenskem znakovnem jeziku, namenjen tudi gluhim in naglušnim, ki so danes tukaj. Posodijo v železni repertoar tega srečanja na koma. Zapele nam bodo dve pesmi, Vrljivi svet in Če bi bil jaz, vaš župan. Od tega 22 let za vas skrbi že podjetje Babo,
in 14 let za vas skrbi že naša predsednica Stanka Tamše. Prosim za en velik aplavz, da 14 let ustraja in na kope privabila vas na ta vaš dan. Verjamem, da vsi težko čakate na ta dan, ko se le vidite iz cele Slovenije, ko se podružite in izmenjate svoja mnenja. Kope so en tak kraj, kjer verjamem, da je prava energija, da lahko zaplešete, pozabite vse skrbi in se imate lepo. Želim vam, da se tudi danes imate lepo, da veliko plešete, se smijte in imate veliko pozitivne energije. Hvala vam, da vsako leto zaupate kopam, zaupate nam in verjamem, da bomo tudi danes poskrbeli za vas dobro kulinarično ponudbo. Tu je tudi mojster Klajič za svojo rolado, ki veste, da to je naša tradicija. In imejte se lepo, dober tek in na zdravje. In se vidimo drugo leto na kopah. Hvala. Hvala torej podjetju Vabo. Kot sem dejala že lani in pravzaprav ponavljam vsako leto, je mojstrica organizacije in hkrati gonilna sila pri izvedbi programa in napredka v društvu invalidov Slovenj Gradec. In kljub težavam, ki ne malokrat stojijo na poti, ne obupa in gre naprej. Predsednica Stanislava Tamše, dobrodošla pri mikrofonu. Invalidi, dragi prijatelji in cenjeni gostje. Najprej vas v imenu društva invalidi vse skupaj prav lepo pozdravljam in vam zaželim presrčno dobrodošlico na našem 37. nekaj posebnega za vse vas, ki ste se pripeljali širom Slovenije, potekal čim lepše.
da pazite na se, kljub se mu, če vendarle nekaj zdravstvenih razlogov za to obstaja, in da si danes naredite nepozaben dan, ki vas bo čez leto dni spet pripeljal k nam, na Koroško, na Kope, nad Slovengradec, nad Mislinjsko dolino. Zdaj, večina je že povedala predhodnic in predhodnikov, kaj dosti nimam več za dodat, pa vendarle je poanta slavnostnega nagovora v tem, da izmenjamo nekaj misli, da si podelimo nekaj izkušenj, nekaj mnenj, nekaj predlogov, zato mi dovolite nekaj minut vašega časa, v katerem bi vas želel seveda popeljati skozi razmisle, ki sem ga namenil za ta spoštljiv, častitljiv in predvsem tako zelo številčen shod, kot smo mu priča. Torej, spoštovana župana, spoštovana podžupanja, predstavnice, predstavniki lokalnih skupnosti, invalidskih društev, oziroma društvo invalidov, predstavnica, predsednica našega društva invalidov Slovengradec, gospa Stanislava Drže, Stanka, hvala lepa res še enkrat za vse, tako da mislim, že toliko aplauzov danes dobila, ampak še dajmo enega. Stanka je to, tako ga veste. Spoštovani podpredsednik Zveze delovnih invalidov Slovenije, spoštovane članice in člani društva invalidov, vsi prisotni. Počaščen sem in hvaležen se organizatorjem, na tem mestu se zahvaljujem za povabilo, da vas danes nagovorim in delim, kot sem dejal, nekaj misli. Tradicionalno srečanje na Kopah je priložnost za družabnosti, hkrati pa tudi za izmenjavo mnenj, pogledov, izkušenj, kako se na lokalnih nivojih čim bolj učinkovito spoprijeti s težavami, ki vas pestijo, torej ki pestijo invalide, hkrati pa tudi izmenjati prakse glede integracije invalidov v prav vsa področja naše družbe. Srečanje, ki se tradicionalno odvija na Kopah nad Slovengradcem, mesto, iz katerega izhajam tudi sam in za katerega sem 25 let vsak dan zjutraj hodil v službo, je pravzaprav posebno pozornost položilo invalidom že pred časom, ko smo pridobili prvi naziv Mesto prijazno invalidom. Sicer ta naziv je verjemite v Slovengradcu popolnoma upravičen, pridobljen tudi z veliko mero truda ter razumevanja vaših potreb. Ne pa župala, pejte telo v mesto, fotografijo, ajde. Evo. Zagotovo bodo prišli v prave roke, tudi če mi danes oziroma zdaj je ta trenutek klipa fotrov. Thank you.
to da bo bolj razume, kakor se sprištite. A ja, rečem, to mi je najlepši, najbolje. Je rekel, da si mu polepšil na kopah. Jaz bo vse zapravil. Samo zaradi tebe bom došel drugi. Oni jutri jutri te bo nazaj tu, ne? On je samo Profi. Thank you.
tem svetu, ki je še pisan, da vas kažemo, ide iz srca. Tretje mesto.
Hvala za